Vprašanje predsedniku Vlade bo postavil kot prvi Zmago Jelinčič Plemeniti. Hvala lepa. Najprej bom dal masko dol, kajti v šolah maske več ne nosijo in mi smo pa slabši kakor vrtec. Kolega Jelinčič, masko dajte gor. Glede na grozljivo krizo v Ukrajini se pozablja na veliko drugačnih agresij znotraj Republike Slovenije. Naprimer, gre najprej za določene vrste kriminala, ki ga izvajajo določeni prebivalci jugovzhodnega dela Slovenije, naprimer v Kočevju zasedanje teh stanovanjskih blokov, iz katerih bežijo Slovenci, potem v Šentjerneju pretepanje v šolah in agresivno pretepanje slovenskih dijakov, v Novem mestu več takšnih ekstremnih zadevov, ko hodijo otroci z pištolami, zaenkrat z strašilnimi, in več kot 20% teh prebivalcev niti ne konča osnovne šole. Kaj boste kaj naredili, predsednik, v zvezi s tem? Druga agresivna zadeva je izpodrinjanje slovenske kulture, dediščine, običajev, vrednot in prepričanj v slovenskem prostoru. Gre za tako imenovano albanizacijo, še posebej v določenih mestih Celje, Velenje, Slovenska Bistrca, Kranj. In moram reči, da tudi tisti Albanci, ki so se preselili v času Jugoslavije, ne nočejo imeti teh agresivnih in nasilnih enklav, ki povzročajo to, da se Slovenci izseljujejo iz teh krajev. In tretja zadeva je pa vseljevanje določenih, bi rekel, družbenih pogledov v osnovnih šolah, pravzaprav, kjer gre za agresivno reklamiranje deviantnih spolnih praks LGBT v osnovnih šolah. Gospod premier, kako nameravate rešiti te tri grozljive probleme, ki povzročajo uničenje slovenskega, uničevanje naše kulturne dediščine, odrivanje naših običajev od klasičnih slovenskih in evropskih vrednot? In na kakšen način boste zajezili prilive teh tujerodnih prebivalcev, kajti dogaja se albanizacija Slovenije, kar pa je nedopustno. In mislim, da je vprašanje, ali boste v svojih programih navedli tudi te rešitve teh problemov, ali se jih boste izognili. Res je, da so trenutki do konca mandata kratki, pa vendar mislim, da je potrebno ta vprašanja rešiti. Kolega Jelinčič, izrekel sem vam opomin, da v tej hiši ne bomo dovolili nobene ksenofobije, homofobije in podobnih sovražnosti. Vsako vprašanje se da postaviti na dostojen način. Ne nazadnje nas tudi naš sprejeti kodeks opominja, da mora biti poslanec dostojen, spoštljiv, strpen in nediskriminatoren. Upam, da je bilo to jasno. Besedo bom dal predsedniku vlade, da odgovori, ampak seveda v skladu s tem, kar sem pravkar povedal. Če ne, bom izrekel še en opomin in odvzem besede in bomo šli na naslednje poslansko vprašanje. Postopkovni predlog, kolegica Sukič. Spoštovani predsedujoči, predlagam, da pač premier sploh ne odgovarja na to, ker to je bil skup rasističnih izjav. Torej, skupni imenovalec je rasizem, v tem imenovalcu se pa skriva točno to, kar ste sam navedel. Ksenofobija, homofobija in tako naprej. Skratka, mislim, da državni zbor res ni prostor za to vrstni sovražni govor, ki smo ga zdaj slišali, in to dejansko ni bilo nobeno poslansko vprašanje, zato mislim, da sploh, da enostavno greste dalje po dnevnem redu in da premier ne odgovarja na nekaj takega, ker na to sploh ni možno odgovoriti, razen če se premier sam strinja s tem diskurzom in bo sam tudi uporabljal ta diskurz. Če se bo to zgodilo, prosim, da prekinete takšno izvajanje, ker to ni dostojno za ta državni zbor. Hvala lepa. Tako je, kar se popolnoma strinjam z vami. Zdaj, kar se tiče
razprave, ne vem, o kriminalu v osnovnih šolah, mislim, da je ta dopustna in da se jo povsem svobodno lahko dotaknemo. Kar se tiče pa ostalih zadev in nekje medvrstičnega izpostavljanja določenih skupin ljudi, to pa mislim, da je nedopustno in tega ne bom dovolil. Tako da jaz predajam zdaj besedo predsedniku vlade, da odgovori na to vprašanje, seveda v skladu s tem, kar sem povedal. Ja, hvala lepa, hvala za vsa tri vprašanja. Iz razoslovja sicer ni primerno, so pa to vprašanje o problemih, ki jih ljudje čutijo. Zdaj, ko gre za romsko problematiko, še posebej v jugovzhodnem delu Slovenije, smo se kljub epidemiji v tem mandatu veliko s tem ukvarjali. Posebna vladna skupina je ustanovljena, ki je obravnavala zelo konkretne primere. In moram reči, da je tudi nekaj uspeha bilo, ko gre za število kaznivih dejanj povezanih s tem, se je to zmanjšalo. V celi regiji za okrog 15-18%, v občini Kočevje, ker je bilo tega največ še leta 2020, za 30%, se pravi, nekaj uspehov je bilo. Se pa treba zavedati, da v veliki meri s tem, kar se je doslej počelo, naslavljamo zgolj posledice. Premalo pa se odpravlja vzroke. Zdaj, ključen vzrok za to, da je pač v romski populaciji v nekaterih delih Slovenije bistveno več kriminalnih dejanj, je pač v tem, da je proces socializacije na samem začetku običajno moten. Zdaj, če sem zelo konkreten, nekatere družine otroke enostavno ne pošiljajo v osnovno šolo, čeprav je ta obvezna. Kljub temu dobivajo vse socialne dajatve in transfere in tako naprej. In na neki točki se bo treba odločiti in to vezati in pač to začetno fazo socializacije vzeti resno. Sicer se bomo večno ukvarjali s temi problemi in jih na nek način tudi sami omogočali. Tako da ta korak nas še čaka. Da se s tem da uspešno spopasti, kažejo razmere v nekaterih drugih delih Slovenije, kjer so se tega bolj resno lotili, recimo v Prekmurju, in je teh problemov bistveno manj. Zdaj, ko gre za priseljevanje in koncentracijo pač teh, ki se priselijo na točno določenih točkah v Sloveniji, treba najprej povedati, da smo del tega problema uspešno oziroma da ste ga rešili z sprejetjem zakona oziroma s popravkom zakona, ker se ni več možno prijavljati na enem naslovu na desetine ali pa na stotine oseb, na 30 kvadratnih metrih. To je delno pomagalo k zajezitvi situacije in tudi izkoriščanja naše relativno bogate socialne mreže za špekulacije in za izplačevanje prispevkov tudi ljudem, ki jih tukaj sploh ni. Treba se tudi povedati, da večina teh ljudi, ne glede na narodnost, ki prihaja v Slovenijo, prihaja, ker so povabljeni strani slovenskih podjetij in slovenskega gospodarstva. Primanjkuje delovne sile in podjetja se pač borijo za to, da jo dobijo in se zelo pritožujejo na tem, da so postopki za pridobivanje delovnih viz dolgi in tako naprej. Tukaj je se tega treba zavedati. Tukaj ne gre za nek begunski val, ki je prišel od nekod, kjer traja vojna in pol to obremenjuje naše javne finance in tako naprej. Ta val prihaja nažalost z neke druge strani in se bomo s tem še veliko ukvarjali v naslednjih tednih in mesecih. Ko gre pa za delovno migracijo, za ekonomsko migracijo, gre v glavnem za organizirano strani slovenskega gospodarstva zaradi pomankanja delovne sile, pa tudi zato, ker nekaj 10 tisoč brezposelnih, ki jih imamo v Sloveniji, pač vseh del ne želijo opravljati. Tudi s tem se je pač treba sprijazniti. Slovenija se je dvignila v dohodkovnem razredu v
v neko skupino, kjer so mnogi rajše brezposelni in prejemajo nadomestilo za brezposelnost, kot da bi pa prijeli za vsako delo in pač podjetje iščejo druge. Hvala lepa. Kolega Lenčič, imate besedo za zahtevo za dopolnitev odgovora. Hvala. No, gospod predsednik, me veseli, da ste se postavili na nasprotno stran od Slovencev, kakor tudi nekateri kolegi tamle z one strani. Kolega Lenčič, še enkrat vam bomo pomeni izrekel pa vse besedo. In bi rekel, nekateri zagovarjajo pač spodbujanje kriminala, uničevanje slovenstva, zagovarjajo spolne devijantnosti, vendar v Slovenski nacionalni stranki smo proti temu. Mi smo za to, da naš narod ohranimo in bomo vedno zastopali ta načela in te razmisleke. Predsednik, rekli ste, da prihajajo ti tujci na vabila podjetnikov. Ja, do neke mere je res. Vendar potem se pa dogaja to, da v skladu s tistim združevanjem družin prihajajo na ime tega določenega človeka cele družine. In te družine so na sociali, na bremenu slovenske sociale. To ne more več biti tako. To je treba popraviti. Recimo, še vedno se dogaja, da recimo v Žalcu neka uslužbenka po dolgem in počez daje dovoljenja za prebivanje po več 10 ljudi na enem naslovu. Skratka, tukaj je treba narediti enkrat red, enkrat konec, poklicati na odgovornost določene ljudi, kar se je v nekaterih primerih zgodilo, v mnogih pa tudi ne. Predvsem pa nihče nima pravice majhnih otrok v osnovni šoli uvajati v neke devijantne evropske spolne prakse. To je prepovedano. In vendar, navkljub temu, da je to z zakonom prepovedano, tako kot je prepovedana pedofilija, nekateri to še vedno izvajajo. A boste naredili tudi na tem področju red in zahtevali od ministrice za šolstvo, da se te zadeve brišejo iz šolskih kurikulumov? Predsednik vlade, imate besedo. Ja, glede tega zadnjega vprašanja moram reči, da smo v zadnjih letih v Sloveniji žal dejansko opazovali prakso, ki je v nasprotju z zelo jasno zakonsko in tudi ustavno ureditvijo. V slovenski ustavi namreč piše, da je izključna pravica staršev, da odločajo o moralni vzgoji otrok. In ta pravica je bila v določenih primerih, ki so bili, rekel, javno znani in tako naprej, tudi v slovenskem šolskem sistemu, kršena in pristojne institucije niso ukrepali. Tako da se moram strinjati, ni pa tukaj problem zakonodaje oziroma ustavne ureditve, ta je popolnoma jasna. Je tudi usklajena z Evropsko listino o človekovih pravicah, kjer piše natančno ista stvar. Problem je v tem, da nekatere institucije niso reagirale, ko je bilo očitno, da je to kršeno in bo to treba narediti v prihodnje. Zdaj, kar se tiče pa skrbi za slovensko kulturo, identiteto, samobitnost, v mandatu te vlade je bilo v proračunih, ki ste jih tukaj sprejemali za slovensko kulturo, namenjenih bistveno več denarja kot prej, kljub epidemiji in tovrstnim stroškom. Tudi, ko gre za spomin na velikane slovenske kulture ali pa, če hočete, slovenske državotvornosti, Plečnikovo leto, ki je razglašeno letos, je ne samo en tak formalen odraz tega odnosa, ampak uspeli smo tudi, da se je Plečnikova dediščina v Ljubljani upisala na seznam UNESCO kulturne dediščine. V lanskem letu je bilo leto Josipa Jurčiča, prvega slovenskega romanopisca in časnikarja. Uspeli smo v veliki meri obuditi spomin na njegovo delo, ki je bilo zelo na nek način enostransko prikazano v preteklosti in koncentrirano samo na en vidik njegovega dela. Je pa on tudi začetnik modernega slovenskega novinarstva in časnikarstva na nekih temeljih, ki jih tudi danes še pogrešamo. Da se je veliko naredilo v tem času.
in lahko bi še našteval, pa časem. Hvala. Hvala lepa. Postopkovni predlog, kolega Linčič. Hvala lepa za ta vprašanja, vendar precej več bi bilo potreba razpravljati o teh vseh treh segmentih, ki sem jih izpostavil. In glede pesnikov in pisateljev morda bi bilo smiselno obuditi mal spomin na Janeza Trdino, za katerega se bojim, da bodo kakšni levosučni gospodje in gospe zahtevali, da se ga črta iz slovenskega kulturnega prostora zaradi njegovih del. Mislim, da je smiselno, da o tej zadevi razpravljamo odkrito, brez pritiskov predsednika državnega zbora ali določenih poslancev, ki nočejo razpravljati o teh zadev, ampak da se odkrito pogovorimo o teh stvarih. Samo z odkritim pogovorom bomo lahko prišli do rešitve, ne pa z klanjanjem evropskim devijancam. Zato predlagam, da v skladu s poslovnikom opravimo o tej zadevi razpravo v državnem zboru. Hvala. Hvala lepa. O vašem predlogu bo državni zbor odločil v sredo v okviru glasovanj.